Knjižnica Lenart praznuje. Vsako leto je 14. junij tisti datum, ki se ga knjižničarke najbolj veselimo. Dan, ko naša knjižnica praznuje rojstni dan. Žal pa se je letos naše dogajanje preselilo le na virtualno območje. A kljub temu želimo, da v vas vzbudi prijetna občutja. Praznujte z nami. Knjižnica Lenart skozi oči domačina in pisatelja Zorana Steinbauerja. Knjige so spretanjeno pisavo izrisani zemljevidi človekovih hotel, hrepenenj, misli, preizpraševanj in intimne ter kolektivne zgodovine. V današnjem času, ki se večkrat zdi brezdušen in je človek človeku bolj tujec kot brat, so knjižnice še bolj kot kdajkoli prej svetišča upanja. Dajo v ljudeh hrepenenje po luči, slogi in učenju močnejše od temnejših teženj v nas. Knjižničari so skrbni varuhi ter vidni zemljevidov človekovih možganov in most med bralci in avtorji. Premalokrat se zavedamo, da je neprebrana knjiga nenapisana knjiga. Ko bi vsako knjigo prebral vsaj en bralec v letu. Tako so tudi bralci svoj vrstni ohranjevalci ognja in upanja. Vsem iskrene čestitke. Hvala Zoranu. Ste me pred zahtevno in odgovorno nalogo. Je ob prošnji, da v knjižnici napiše nekaj besed, dejal literarni ustvarjalec najbolj znanega pravličnega leva v slovenskih goricah, leva Rogija, Igor Plohl. Knjižnica je svetišče človeške ustvarjalnosti, je kot luč razsvetljenja v mraku nevednosti in kot svetloba življenja v temi trpljenja. Knjižnica ni le zbirka mrtvih črk na papirju. Je v nadih življenja, sreče, radosti in včasih tudi pravih krepostov. In še tako je zapisal Igor Plohl. Naša knjižnica je prostor iskanja modrosti in je pogosto trenutek srčnih radosti. Je več kot le stene in knjige, saj nas vedno sprejmejo knjižne vile. To so modre in srčne gospe, ki jim zaklade med listi bukev in bukvic vedno znova in znova najti uspe. Hvala Igorju. Delo v knjižnici mi je bilo v izziv. Zmeraj sem se kaj novega naučila. Znajti smo se morali med gradivom, brez pomoči računalnika na začetku, znanje pa uporabiti v odnosu do bralca. Je povedala danes že upokojena knjižničarka in pravličarka Darinka Čovec, ki je bila že od majhnih nog zavzeta bralka. Hvala, Darinka.